Dobrodošli na predavanju Jerneja Medna, ki bo govoril o osnovanju kitajskih reform od leta 78 do leta 89. Tako da ti kar predajam besedo. Hvala. Ja, hvala vsem, ki ste prišli prvo. Zdaj, za začetek naj sem mogoče povem, da nisem niti sinolog, niti ekonomist, niti ekspert za kitajske reforme. Tako da v bistvu predajam neko vednost, no, ki sem jo pobral v neki uveljavljeni literaturi, pa v nekih člankih, ki so zadnj čas v bistvu zmerom bolj dobivajo na relevantnosti, no, pa ki tudi temeljijo na nekih novih virih, na nekih novih podatkih, ki pač prihajajo ven o tem zgodnjem obdobju kitajskih reform. Tako da v bistvu predajam neko vednost z druge roke, no, sem pač kot nek disclaimer. In v bistvu, če pač nadaljujem, sem pač, ko sem pripravljal to predavanje, tudi ugotovil, da je raziskovanje tega obdobja, čeprav v bistvu danes imamo že res ogromno virov prevedenih v angleščini, lahko tudi pač beremo te pač debate iz 80-ih v angleščini, obstaja vseeno neka težava pri raziskovanju tega obdobja, ki pa izhaja predvsem iz tega, da se velik avtorjev recimo knjig in pa člankov sklicuje recimo na pričevanja nekih akterjev iz tega obdobja, ki jih dobesedno kot recimo nekdo v Sloveniji ne moreš preveriti. Veliko je tudi recimo nekih čist interno partijskih oblastnih razmerij ali pa razmerij moči, ki vstopajo v te debate in v bistvu imajo neko ključno vlogo pri snovanju teh reform. In tukaj se mi zdi, da tudi v bistvu ti sami raziskovalci dostkrat ne vedo čisto, kaj se znotraj same partije dogajalo in kdo je nekako vlekel niti in potem, ko pač to bereš, to raziskuješ, recimo dostkrat se mi zdi, da odvisno od nekih ideoloških in pa od nekih političnih predpostavk, pač je odvisno, pač kako boš interpretiral nek razvoj teh dogodkov. Tako da se mi zdi, da še zmerom gre za na tako obdobje, no, ker informacije niso čist popolne ali pa niso zelo zanesljive. In ker v bistvu interpretacija teh dogodkov zelo doskrat temelji čist konkretno na nekih pač ideoloških predpostavkah. Tako da s tem nekak nekim začetnim disclaimerjem začenjam. Zdaj, ko se danes ponavadi govori o kitajskih reformah, se jih v nekem javnem diskurzu doskrat obravnava kot nek prav neki velik družbeni čudež. Navaja se ponavadi te podatke, da je država, ki je v poznih 70-ih letih imela poprečen BDP na prebivalca podoben kot manj razvite afriške države, v 40-ih letih v bistvu spremenila v svetovno velesilo. In vsaj, če pogledamo recimo rast BDP-a na prebivalca, gre verjetno res za enega največjih, če ne celo v bistvu največji dogodek v moderni pa ekonomski zgodovini ali pa ekonomski zgodovini zadnjih 100 let. Če to ponazorim z enim grafom iz študije Piketija, Yanga in Cukmana o neenakosti na Kitajskem, v bistvu vidimo, da je Kitajska zelo strogo nadzorovala rast svojega prebivalstva, a ne, v pač svetovnih procentih je ta od leta 78 do 2015 v bistvu padal, medtem ko se je delež BDP-a v svetovnem merilu v bistvu povečal iz manj kot 3% na več kot 20% v obdobju od leta 80.
1978 do 2015. Če pogledamo v bistvu v kako se to odraža v rasti poprečnega narodnega dohodka na prebivalstva, vidimo, da je bila poprečna rast leta 1978 do 2015 nekje malo več kot 6%, oziroma v tem obdobju od 1978 do 1998 je bila nekje 4,5% na letno, kar je zelo, kar je pač zelo velik. Ne? Zdaj, če si predstavljate, da vam recimo poprečen prihodek zraste za 4,5% ob relativno nizki inflaciji, to, to že nekaj pomeni. Ne? Oziroma, če to postavimo zdaj ob bok nekim drugim državam, lahko vidimo, da je nekje okoli recimo sredini 70-ih let kitajski BDP na prebivalce bil podoben kot Niger in pa Tanzanija. V bistvu nekje malo po polovici pač prejšnjega desetletja pa je v bistvu že presegel tudi BDP Ruske federacije. Ne? Torej gre za nek, skratka, za nek zelo velik skok. Ampak zdaj sam bi rekel, no, da se vseeno ta kitajska ekonomska rast pogosto nekoliko fetišizira, ker moramo pač vedeti, da ob tej rasti, oziroma da to rast vseeno spremlja neko, neka zelo močna in očitna rast neenakosti, ki se trenutno približuje že v bistvu ameriškim trendom. Če si v bistvu pogledamo na teh grafih, a ne, vidimo, da je na neki točki tam v sredini prvega desetletja 21. stoletja prvi 1% na Kitajskem že v bistvu imel več, več bogatstva kot pa najnižjih 50%. Skratka, gre za v bistvu za neke trende, ki so v bistvu zelo podobni, celo enaki trendom nekih glavnih kapitalističnih držav. In če mogoče še dodam nekaj slikovnega gradiva za tiste, ki vam mogoče številke pa grafi niso toliko všeč, se neka transformacija dosočitno kaže v razvoju mest pa v infrastrukturi. Recimo tukaj vidimo Šanghaj leta 87 in tukaj vidimo Šanghaj leta 2014. Ne. V bistvu neka kar konkretna sprememba. Ne. Hvalijo Jankoviče pri nas, ampak tako dobri pa tudi nismo. Ne. Ali pa še en bolj zabaven primer, imamo, sem v bistvu našel en primer enega strojevodje, ki je v 26 let menjal eno kopico vlakov. Ne. To naj bi bilo, mislim, da je bilo to v 80-ih, nisem našel točnih podatkov, ampak to naj bi bilo v 80-ih. Potem, skratka, že do skiter, to je recimo slovenske železnice, ne? Tudi približen Ljubljana Maribor. Evo, tu mislim, da je prišel na električne vlake, ne? In potem 2017, to pa, no, tega pa več nimamo v Sloveniji. Skratka, lahko pošlem link, če kdo rab po predavanju. Skratka, ko pač vidimo to, se nekak človek vpraša, kako zdaj obravnavati kitajske reforme. Ne? Pač kako čist točno do tega pristopati, a gre za neka za nek tak neproblematičen trend, za nekaj, kar je štartalo z Dengom in v bistvu se nadaljuje še danes, ali je šlo recimo v teh, vsaj teh začetnih obdobjih za neko obdobje, ki je bilo bistveno bolj negotovo in ki je v bistvu temeljilo na nekih premisah, za katere se ni vedel, ali bojo dale določene rezultate. Nadaljujem trend Jane Rošker, citiranje Žižka in njegovega ne najboljšega poznavanja kitajske zgodovine. V enem YouTube videu, šel sem ga prav specifično poiskati za to predavanje, pravi takole. Objektivna funkcija kitajske kulturne revolucije je bila ta, da pripravi pogoje za Deng Xiaopinga. Tukaj ni nobene napetosti.
Zdaj, zdi se mi, da ta teza niti ni nujno tako napačna, no? Ampak temelji pa na neki ideji razvoja zgodovine, ki se v bistvu praktično začne z Dengom, Dengu vede neke neoliberalne reforme in to v bistvu steče brez nekih večjih problemov. Problem tega je tudi, da se mi zdi, da v bistvu Žižkovo razumevanje tega obdobja res izhaja iz ene osebe in jo predstavlja, kot da je nekak ena oseba lastnoročno zaslužna za vse transformacije kitajskega kmetijstva, kitajske ekonomije, kitajske politike. Ampak ko nekak se spravljaš študirati to obdobje, v bistvu vidiš, da so bile stvari veliko bolj negotove, da je bilo v bistvu tudi v nekem zgodnjem obdobju veliko nekih negotovosti glede reform in tudi v bistvu veliko debat okoli tega, kakšne reforme sploh sprejeti in na kakšen način jih implementirati. Tako da je v bistvu to neko izhodišče, no, s katerim nameravam uvesti to predavanje in pač z njim bi rad recimo pokazal, da neka začetna rast ali pa začetne reforme niso bile že izgotovljene na samem začetku. Tako. Ta historičen del bom začel v bistvu z nekimi osnovami maoistične politike in ekonomije. Torej, kot je vsem nekak znano, je po nekih turbulentnih obdobjih kulturne revolucije, ki jo je leta 1966 v boju proti birokratskemu krilu partije začel Mao Zedong, v 70-ih kitajska ekonomija nekak začela umirjati, Mao Zedong pa je v 70-ih tudi v bistvu želi povrnitve nekega družbenega reda pričel rehabilitirati stare partijske kadre, ki so bili tekom kulturne revolucije žrtve partijskih čistk. Med njimi sta bila recimo tudi Deng in pa eden glavnih kitajskih ekonomistov po državljanski vojni Chen Yun. Oba sta bila namreč recimo kot zanimivost leta 1969 poslana iz Pekinga v predele province Jiangxi, ker sta opravljala fizično delo in nekak ona dva in pa tudi drugi ekonomisti, ki so potem bili ključni pri snovanju reform in pri pač neki ekonomski preobrazbi Kitajske, so bili v tem času dejansko smatrani kot desna deviacija, torej kot nek reakcionaren del kitajske družbe. In skratka, ta splošna rehabilitacija starih kadrov se je začela že v bistvu pod Maom leta 72, Deng se je recimo v Peking vrnil leta 73, leta 74 pa Mao v bistvu že začne javno pozivati k neki politiki stabilnosti in enotnosti. V bistvu poleg ponovne stabilizacije pa se je Kitajska že pod časom Mao začela ponovno odpirati na zahod, kar simbolizira recimo prihod Richarda Nixona na Kitajsko leta 72 in pa tudi nek indikator za to je tudi močno povečan voz tehnologije iz kapitalističnih držav, ki je, če se ne motim, v začetku 70-ih let bil oziroma leta 72 povečan za okoli 80%. Torej, skratka, pač, če pogledamo 70-a, vidimo, da ni bilo čisto tako, da je prišel Deng in je odprl Kitajsko, ampak je bil to že nek trend, ki ga je zastavil že malo v 70-ih letih. Ampak, kar pa je res, pa je to, da v ekonomskem oziru nek konec kitajske izolacije ali pa vsaj nek začetek konca kitajske izolacije ni bistveno spremenil nekih načel maoistične ekonomije. In zdaj, to bom res povzel zelo skematsko,
pač opozoril bi, da pač kitajska ekonomija ni bila nek monolit in se je zelo močno spreminjala od leta 1940 do leta 1976, ampak vseeno, šlo je za v bistvu nek model, ki ga je Kitajska v 50-ih letih uvozila iz Sovjetske zveze, ampak se ga v bistvu ni nikoli zares strogo držala. Šlo je za centralno plansko gospodarstvo, državna podjetja so načeloma niso imela zelo velike odločevalske avtonomije, ampak so delovala kot produkcijske enote pod vodstvom centralno planskih avtoritet. Zdaj, te avtoritete oziroma ti uradi so določili obseg proizvodnje podjetja in jim dobavile materiale in tehnologijo, ki so bili potrebni za produkcijo izdelkov. In kar je pri tem recimo ključnega, je to, da je Kitajska med letom 57 in 58 izvedla neke vrste ekonomsko decentralizacijo, s katero je dala večjo moč lokalnim pranskim uradom in ti so skrbeli za porazdelitev nekaterih glavnih državnih dobrin, kot so železo, bombažna preja in tehnologija. Potem sicer stvar je še nekoliko bolj zakomplicirana, ker v bistvu je potrebno ločiti dva različna centralno-planska urada. En je bil v bistvu pekinški in ta je skrbel za porazdelitev teh glavnih dobrin, en je bil pa komercialen, ki je skrbel tudi za druge. In razmerje med tema se je nekako ravnavalo odvisno pač čisto od desetletja oziroma pač od političnega obdobja pod Maom. Ampak kar je nekako ključno je to, da je v bistvu kitajska ekonomija bila za razliko od sovjetske že nekako bolj decentralizirana, kot pa je bila ta v Sovjetski zvezi, kar je potem tudi omogočilo nek ali pa kaj je bil nek verjetno nek institucionalen pogoj za izvedbo reform, ki jih bomo se lotili malo kasneje. Poleg tega, naj še povem nekaj takih splošnih dejstev, v bistvu še doma v smrti, torej do leta 1670 je bila Kitajska večinoma v bistvu agrarna, več kot 80% je živelo na podeželju, približno 73% procentov prebivalstva pa je delalo v kmetijstvu. Nek glavni fokus Maove Kitajske je bil industrializacija s poudarkom na razvijanju težke industrije, torej v bistvu nek stalinističen model, podoben kot v Sovjetski zvezi in še posebej železarske industrije. In nek glavni problem, no, kot vsaj to recimo, da opozarja Izabela Weber v svoji knjigi o debatah za časa kitajske reforme, je bil ta, da je ta model razvoja temeljil na porazdelitvi virov iz podeželja v mesto. Torej, Kitajska je v bistvu zasledovala neko politiko praktično nične inflacije in zelo rigidno določenih cen izdelkov. Tako da v bistvu za časa Mao se neki ključni izdelki po cenah praktično niso spreminjali, ampak to je v bistvu predpostavljalo to, da je morala Kitajska za industrializacijo v bistvu dajati zelo visoke kvote in pa zelo nizke cene dobrin na osnovne kmečke izdelke in to je v bistvu praksi pomenilo neke vrste iztiskanje donosov kmečkih komun in veliki izmed njih je zaradi tega v bistvu životarilo, no, ali pa je moralo zelo velike kvote dajati državi, zato da je država lahko financirala industrializacijo, sami pa so v bistvu praktično ohranili zgolj nek manjši delež teh pridelkov. Kakorkoli, kar je zanimivo, je, da se v bistvu, nekem obdobju pač po 80-ih začelo zelo močno kritizirati neke pač kulturno revolucijo in pač obdobje Mao, ampak vseeno je po nekem poročilu Svetovne banke iz leta 83-ih, ki so ga naredili na Kitajskem, jasno, ali pa vsaj to poročilo nekako ugotavlja, da je vseeno Kitajska pod Mao dosegla nek zelo velik napredek na področju javnega zdravstva in šolstva,
in pa tudi zmeren napredek v letnem kmetijskem donosu. Poleg tega poročilo tudi hvali industrializacijo pod Maom in trdi, da je bila izjemno hitra. Torej, skratka, definitivno so bile težave pod Maom, ampak neke recimo kasnejše revizije so mogoče vse nekoliko, nekoliko premočno poskušali prikazati Maovo obdobje kot popolno ekonomsko katastrofo. Kar pa drži, pa je to, da v bistvu vseeno ta tempo razvoja, ki je bil pod Maom, ne bi mogel nikoli v zgodovini omogočiti takšnega razvoja, kot smo ga videli po reformah. Skratka, toliko malo. Mao, kot vemo, je umrl leta 1670 in to je bila, in to je neka ključna letnica v zgodovini Kitajske in v zgodovini Kitajske partije, ker so se tisto leto poslovili v bistvu trije najpomembnejših partijskih revolucionarjev. Prvi Zhou Enlai, prvi premier Ljudske republike Kitajske, v bistvu mogoče kot zanimivost, lani je bil o njem na Kitajskem posnet film kot obeleženje stoletnice ustanovitve partije, ampak zaenkrat še ni podnapisal, tako da še čakam na njega. Drugi je bil Zhu De, ustanovitelj Kitajske rdeče armade, in potem v septembru leta 1670 še Mao. In kot sem že pač govoril o neki stabilizaciji in razvoju, tekom 70-ih se je Kitajska leta 1670 že dodobra opomogla od kulturne revolucije, ampak po smrti Maja vseeno pač to smrt Maja vseeno nekako implicirala, da se znotraj partije lahko odvije ponovn razmislek o smeri, ki jo želi država obirati. Naslednik Mao je bil Hua Guofen, predsednik, ja, bil je predsednik partije v leta 1670 do leta 1981, ampak ta letnica zna zavajati, v resnici je njegovo vodstvo trajalo sem do leta 1878, kot bomo videli. In Hua je imel recimo, da to zgolj, je imel recimo neke tri prioritete, no, vsaj sam bi jih tako povzel. Ena je bila čistka leve deviacije iz partije in obračun z bando štirih, torej v bistvu banda štirih, ki so sestavljali pripadniki levega krila, zagovorniki kulturne revolucije, med drugim tudi Maova žena, so bili že leta 1670 aretirani, tako da s tem se Deng ni rabo ukvarjati, so že to uredili pred njim. Druga stvar je bila neka, no, Hua je pač potem hotel konsolidirati svojo moč s sklicevanjem na Maovo dediščino, urednikoval je Maova zbrana dela in pa v bistvu potem nekako postavil to frazo, po kateri je najbolj znan, dva karkoli, zdaj upravičujem se, ker je to v angleščini, ampak nisem našel čist nekih pravih besed, no, s katerimi bi to prevedel in šlo je načeloma za to, da se je poskušal predstaviti kot dedič Maova, kot nekdo, ki nadaljuje njegove odločitve, njegove ideologijo in tako naprej. Ampak to je bilo v bistvu bolj na papirju. V praksi pa je v bistvu Hua bil prvi, ki je začel zasledovati zelo ambiciozne ekonomske reforme, ki so temeljile na uvozu tuje industrije, še posebej tuje tehnologije, še posebej japonske tehnologije. In pač ta model, če ga nakratko povzamem, je temeljil na tem, da bi uvozil tujo tehnologijo, ki bi bila financirana iz prihodkov naftne industrije, ki je v bistvu zrasla že pod Maom, ampak v bistvu se je dosti hitro izkazalo, da je bil ta načrt nekoliko preambiciozen, ker so prihodki naftne industrije bili preniski in potem Kitajska v bistvu ni imela tuje valute, s katero bi plačevala za uvoz tehnologije. To je bil en del. Drug del je bil pa ta, da je v bistvu že zelo zgodaj Deng in pač njegova frakcija začela nek boj proti
kvaju, do česar pridemo kmalo. Neke druge pomembne spremembe pod njem so bile recimo ta, da se je v stalni odbor politbiroja, ki je eno najpomembnejših političnih teres na Kitajskem, vrnil Chen Yun, ki je bil nekak eden glavnih ekonomistov po državljanski vojni in je že takrat nekako uspešno brzdal hiperinflacijo, s katero se je soočala takratna vlada Chiang Kai-sheka in zaradi katere je v bistvu tudi padla. In Chen Yun je v bistvu bil nek predstavnik reformističnega krila in pobudnik razvojnega modela Kitajske, ki bi več sredstev namenjala za razvoj kmetijstva in lahke industrije. Torej bil je nekdo, ki je že v bistvu v 50-ih letih problematiziral model razvoja s podarkom na težki industriji. Torej, omenil sem nekak, neko Huajevo dediščino, ki je pa neko Huajevo potezo, ki je ki je htela nadaljevati malo v politiko, ampak ta politika je bila v resnici zelo različna od Mao. To se v bistvu pozna predvsem, ali pa zelo močno se to pozna v zunanji politiki in še posebej v spremenjenem odnosu do kapitalističnih držav in držav kot je Jugoslavija, ki je bila pod Maom razumljena kot primer revizionističnega socializma. Tukaj vidimo tudi v bistvu Tito obišče Kitajsko za časa Huaja. In če si pogledamo recimo spremembo v nekem dojemanju Jugoslavije, lahko vidimo prvo recimo eno Maovo izjavo iz leta 58, ker pravi, krivda revizionistov je pretirana skromnost. Tito, na primer, ne počne nič drugega, kot da kopira od Edwarda Bernsteina in si sposoja od svojih buržoaznih mentorjev. Skratka, Mao je imel veliko zapovedati o Titu. V bistvu, tukaj sem dodal še en daljši citat, ga zdaj ne bom povzemal. Skratka, od nekega... Kitajska je pač pod Huajem šla od nekega zelo močnega obsojanja Jugoslavije in revizionizma k temu, da je Hu Čiaomu, ki je bil eden takratnih glavnih ideologov, recimo zatrdil tole. Tovariš Tito je bil prvi, ki je prepoznal, da socializem ne bi smel biti omejen na en model. Skratka, to se je zgodilo v roku približno enega leta ali pa še to. Ne. Zakaj je Hua padel in kako je Dengu uspelo prevzeti oblast? Stvar je šla nekako takole. V bistvu že leta 1977 je Deng s sloganom Iskanje resnice iz dejstev napadel dogmo dveh karkoli. Torej, Mao je namesto učenja iz knjig in sledenja Mao podarjal dejstva. In za razliko od Huaja se je Deng oborožil z v bistvu tudi glavnimi partijskimi ekonomisti, kot so Yu Guanyan, Shu Emuchao in Sun Yefan, ki jih bomo spoznali v kratkem. Poleg tega pa sta z Dengom asociirana recimo ideolog Hu Čiaomu, ki sem ga mal prej citiral. In vsi izmed njih so po letu 1977 dosedli glavne položaje na novo ustanovljeni Kitajski akademiji za družbene vede in na novem državnem statističnem uradu, ki ga je vodil Shu Emuchao. To je bil tudi ena v bistvu, revolucionarna starešina, eden glavnih ekonomistov, ki ga bomo tudi kratkem spoznali. Temu ideološkemu napadu, ki se je kazal že v letu 77, pa je v bistvu leta 78 sledila še kritika ekonomskih reform, ki je bila označena za zahodni skok naprej. Namreč Hua je se dosti hitro začel soočati z povečano inflacijo in s tem, da Kitajska ni mogla financirati uvoza tuje tehnologije in Dengovo krilo je to priložnost zelo hitro izkoristilo in potem na tretjem plenumu 11. centralnega komiteja v bistvu Deng prevzame vodstvo partije. In kar je nekako zanimivo, je to, da se je v bistvu Dengovo vodstvo začelo s tem, brez da bi se v bistvu začelo tako,
da nihče ni zamenjal nobenih položajev. Torej, Hua je ostal predsednik na mestu do leta 81, ampak efektivno je v bistvu izgubil moč leta 78 in tako notranji kot zunanji opazovalci so nekako videli, da je Deng na tretjem plenumu prevzel oblast. Tako da konec leta 78 nekako govorimo o začetku Dengovega obdobja. In že na tistem plenumu, ki si ga lahko tudi v bistvu preberete na spletu, na spletni strani marxist.org, ker so vsi Dengovi govori izbrani, Deng zariše neke osnovne značilnosti nove ekonomske politike in to bi povzel nekako v treh točkah. Zbral sem mene par citatov, ki jih nekako pojasnjujejo. Prva točka, decentralizacija, in Deng recimo tukaj pravi takole. Pod našim trenutnim sistemom ekonomskega upravljanja je oblast preveč skoncentrirana, zato je nujno, da je nekaj brez odlašanja, načrtovano prenesemo na višje ravni. Brez tega lokalnim, kot tudi nacionalnim avtoritetam in podjetjem ter delavcem težko določiti poln obseg iniciative, posledično pa bo težko izvajati moderno ekonomsko upravljanje in zvišati raven produktivnosti dela. Različni kraji, podjetja in produkcijske ekipe bi morali dobiti večjo moč pri odločanju o delovanju in upravljanju. Na Kitajskem obstajajo mnoge province, mestne uprave in avtonomne regije in nekatere izmed naših srednje velikih provinc so tako velike kot ena velika evropska država. Ni mora biti dana večja moč odločanja o ekonomskem planiranju, financah in zunanje trgovini. Zmerom znotraj okvira narodne enotnosti pogledov, politik, načrtovanja, svetovanja in delovanja. Torej, nek prvi korak, ki ga Deng načrtuje, je neka močnejša decentralizacija, prenos oblasti na lokalne urade in na lokalne province. V bistvu nekaj, kar se je dogajalo že pozno pod Mao, ampak je zdaj v bistvu dobilo tukaj nek močen zagon. Decentralizacija je bila pomembna predvsem zato, ker je, in to je druga točka, Deng in pač ekonomisti pod Dengom skušal uvajati v bistvu zelo eksperimentalne reforme. Torej, povedano preprosto, takratni ekonomisti v bistvu niso imeli zares prave teorije o postopanju, niso imeli nekega plana, ampak so začeli na nekih zelo lokalnih osnovah eksperimentirati z spremembo ekonomije. In Deng pravi tukaj takole, če sami ne poznamo naprednih metod upravljanja, bi se morali učiti od tistih, ki jih poznajo doma ali v tujini. Te metode je treba uporabljati ne le pri delovanju podjetij z novo uvoženo tehnologijo in opremo, temveč tudi pri tehnični transformaciji obstoječih podjetij. Do uvedbe enotnega nacionalnega programa sodobnega upravljanja lahko začnemo z omejenimi sferami, recimo z določeno regijo ali določeno stroko, nato pa metode postopoma širimo na druge regije ali stroke. Relevantne centralne vladne službe bi morale spodbujati takšne poskuse, pri tem se bodo pojavila znovesna protislovja, ki jih bomo s časoma odkrili in odpravili. Ampak ob tem, pač tem eksperimentalizmu, ki pač poteka v določenih provincah, se pojavi neka zelo težka zagata, vsaj za podpornike Mao, in to je nek razvoj neenakosti. Torej, če začnemo eksperimentirati zgolj v nekaterih provincijih, lahko to zelo hitro pripelje do prihodkovne neenakosti. In Deng reče, v bistvu, to je res, ampak to bomo tudi podprli. In to pravi v bistvu drugim citatu. Mislim, da bi v ekonomski politiki morali dovoliti nekaterim regijam, podjetjem, delavcem in kmetom, da zaslužijo več in uživajo več koristi prej kot z drugi, v skladu z njihovim trdnim delom in večjim doprinosom družbi. Spoh ta citatno, ki je zelo pogosto citiran, kaže na to, da se je Kitajska v bistvu v dveh letih zelo močno odmaknila od nekih Maovih idealov, ki so temeljili na
egalitarizmu, na ljudske volji, kolektivnem delu in tako naprej. Druga stvar pa je bila uvedba zelo močnega meritokratskega sistema v partijo in v ekonomijo. In tukaj pravi malo takole, kakovost vodenja partijskega komiteja znotraj določene gospodarske enote je treba presojati predvsem po tem, ali je enota uvedla napredne metode upravljanja, po napredku njenih tehničnih inovacij ter po povečanju njene produktivnosti dela, profita, osebnih dohodkov delavcev in omogočenih kolektivnih koristi. Kakovost vodenja partijskih odborov na vseh področjih je treba ocenjevati po podobnih kriterijih. To bo v prihodnjih letih velikega političnega pomena. Brez teh kriterijev kot ključnih elementov bi bila naša politika prazna in ločena od najvišjih interesov tako partije kot ljudstva. Torej že zelo hitro v bistvu nakaže neke smeri razvoja, ampak kar je v bistvu tukaj pomembno vsem podariti je, da se ta sistem implementiral zelo počasi in da so ti govori ponavadi zgolj nakazovali neke smernice, ki se potem implementirajo na čisto lokalni ravni. In te začetne reforme v bistvu zgodnjem obdobju so zadevale predvsem dekolektivizacijo na kmetijskem področju. V bistvu kitajska agronomija je, kot sem že rekel, delovala nekako na osnovi komun. In začetne reforme so v bistvu te komune razpršile in zemljo razdelile na posamezna gospodinstva, ki so bile prej del komun. Torej, vsako posamezno gospodinstvo je še zmeraj moralo izpolnjevati te državne kvote, ki so bile predane komunam, samo da je v bistvu za razliko od prej lahko eno gospodinstvo odločalo o načinu predelave. In ta sistem se je v bistvu po letu 1979 zelo hitro razširil po vsej državi in čeprav je bil nekak ta pogodbeni sistem, kot so temu rekli, pač vsako gospodinstvo je imelo pogodbo, a ne, da pač proizvaja neko določeno kvoto z metodami, ki si jih sama izbere, je bilo v bistvu do leta 1972 že 80% gospodinstev pogodbenih. A ne. Do leta 1984 pa je bila ta dekolektivizacija že praktično zaključena. Zdaj, za razliko od agrarnih reform, pa so v bistvu industrijske reforme potekale nekoliko počasneje, ker so v bistvu bile posamezne produkcijske enote vpete v nek relativno kompliciran distribucijski sistem. In eksperimentiranje z spremembo tega sistema so začeli leta 1978 v Sichuanu, ker so šestim podjetjem omogočili ohranjanje profita, ki ga je lahko vodstvo podjetja avtonomno investiralo v nova sredstva. Tukaj še ni šlo za recimo to, da je podjetje odgovorno za dobičke in izgube, to je prišlo še kasneje leta 80, pa še to zgolj na neki zelo strogo eksperimentalni ravni. In kar je zanimivo, je to, da je vodja sečovanskih kmetijskih oziroma agrarnih in pa industrijskih eksperimentov bil tamkajšnji partijski sekretar Zhao Zeyan, ki je bil potem leta 80 promoviran v kitajskega premijeja in je bil tekom 80-ih zadolžen za področje ekonomskih reform. In v bistvu vsaj sam pa večino literature opozarja, da v bistvu Zhao bil nekak glavna oseba zadolžena za ekonomske reforme, veliko bolj kot Deng. Ampak, kot sem že rekel, agrarne reforme so se razvijale zelo hitro, so v bistvu bile že končane leta 1984, vsaj kar se tiče dekolektivizacije. V bistvu večje reforme planskega gospodarstva pa so se začele šele po letu 1984. In to predvsem iz dveh razlogov. Prvi je ta, da je, kot sem že rekel, sprememba produkcijskega načina industrije je bila veliko zahtevnejša, se so bile produkcijske enote nekako vplete v plansko gospodarstvo, institucije trga, onkraj tega pa niso obstajale. Ne? In zato je bilo v bistvu tudi
eksperimentiranje s temi produkcijskimi enotami veliko bolj tvegano. Ampak obstaja še drug razlog, ta, da Kitajska v tistem času dejansko ni imela ekonomske politike, ekonomske teorije, niti ni imela političnega plana, ki bi usmeril reforme. In tako so v bistvu paralelno z institucionalnim eksperimentiranjem birokratov med kitajskimi ekonomisti v zgodnih 80-ih potekale burne debate, ki so zahtevale v bistvu vse od praktičnih vprašanj, cenovnih, lastniških in institucionalnih reform, kot tudi teoretična vprašanja o značaju trga, socializma in pa možnostih tržnega gospodarstva v socialistični državi. Tukaj sem zapisal nekaj teh glavnih imen. Zdaj ne bom se loteval podrobnega predstavljanja vsakega od njih, ker bi enostavno vzelo preveč časa. Tudi niso vsi tile na tej sliki, gre za eno konferenco o cenovni reformi Svetovne banke, ki so organizirali leta 82. Bi pa mogoče kontekstualiziral pač skratka te ekonomiste na tak način. Ne? Po letu 77, torej že pod Huajem, je Kitajska vzpostavila ponovno po v bistvu 20-ih letih Kitajsko akademijo za družbene vede in nov statistični urad, ekonomistom pa je bilo ponovno omogočeno, da nadaljujejo študijem. In v tem oziru se zdi, da je v bistvu Dengovo podarjanje dejstev in osvoboditve uma ter nasprotovanje Maovim dogmam signaliziralo neko možnost svobodnega študija ekonomije, ne glede na njen izvor. In kitajski ekonomisti so tako v bistvu v tem slogu ponovno začeli odkrivati razvoj kapitalističnih držav in pa tudi razvoj nekih socialističnih držav in pa socialistične ekonomije, od katerega so bili, recimo, da 10 let praktično popolnoma odrezani. Ukvarjanje z ekonomijo, ja, skratka, za časa kulturne revolucije je bilo lahko hitro razumeno kot reakcionarno, zaradi česar so bili praktično vsi vodilni starejši in mlajši ekonomisti v času obdobja kulturne revolucije poslani na prevzgojo na podeželje ali pa v tovarne. In nekak ironično je ravno to, da je bilo veliko teh ekonomistov na podeželju ali pa v tovarnah bistveno pripomoglo k temu, da so reforme stekle tako hitro kot so, če zaradi nekega, recimo, da poznavanja konkretnih okoliščin. Tako da kulturna revolucija je delovala. Ne? Sem mogoče ne tako, kot bi si malo želel. Kdo so bili? Ja, bili so predvsem, lahko bi jih ločili, ali pa nekateri literaturi se jih loči predvsem na dve generaciji. Starejša generacija, v bistvu starejši revolucionari, ki so delali na reformah tekom 50-ih let. In pa potem mlajša generacija, ki se je v bistvu, nekateri izmed njih so se v 50-ih izobraževali v Sovjetski zvezi, drugi pa so potem v bistvu tekom 80-ih let se izobraževali na Zahodu. Naprimer, če omenim par primerov, Sun Yefan, ki je bil recimo v 20-ih letih v Sovjetski zvezi, ker je študiral politično ekonomijo, spodaj navedeni Liu Guoguan, se upravičujem, ni to lahko izgovoriti, se je izobraževal v Sovjetski zvezi v 50-ih letih. U Jinglian, ki je pa bil eden prvih kitajskih ekonomistov, ki se je obraževal v ZDA in namreč leta 83 na Yaleu, ker je poslušal dodiplomska predavanja. Zdaj, snovanje reform, tema predavanja, je nekako potekala na treh ravneh. Kitajski ekonomisti so od 80-ih let naprej organizirali množstvo konferenc na temo ekonomskih vprašanj in v bistvu tudi vabili tuje ekonomiste na predavanje, naprimer Gregory Chow, en ameriški monetarist, je na Kitajskem predaval ekonometriko, polski reformistični ekonomist Vladimir Brus pa je svetoval o poteku in smotru reform,
Leta 1979, kar je zanimivo, pa je Kitajsko obiskal celo Milton Friedman, kar se ni najboljš končalo. V bistvu šlo je za eno zgodbo o tem, da so Kitajci niso vedeli prav veliko Miltona Friedmana in so ga razumeli predvsem za nekoga, ki razume inflacijo. Milton Friedman je prišel tja, s tem stvar se je začela takole, da je že v taksiju imel zelo nekorektne pripombe na v bistvu, voditelja Kitajske akademije družbenih ved. Ko je pa začel govoriti o socializmu, je bilo pa takrat tako konc. Tako da, to se ni najboljše obnesel. Je pa kasneje prišel Milton Friedman še parkrat na Kitajsko tekom 80-ih. Ampak vseeno, kar kaže, pač je to, da so bili Kitajci v tistem obdobju zelo odprti za učenje tuje ekonomije in tako lahko v bistvu praktično vidiš v teh tekstih vse od sklicevanja na Miltona Friedmana, ki je zapakiran v marksistične termine. Ne? Torej gre za neko zelo kaotično obdobje, vse, kar se teorije tiče. Zdaj, druga dva aspekta pa sta bila nekak bolj praktične narave, torej poleg učenja neke teorije, je Kitajska v bistvu se učila predvsem iz nekih terenskih poročil. Kot sem že rekel, je Kitajska pod Huajem začela organizirati ekskurzije na zahod in v socialistične države in namen teh odprav je bila seznanitev z razvojem ekonomske teorije in pa seznanitev z upravljanjem podjetij. V Ameriki je recimo najbolj zanimal management, recimo na Mađarskem, v Romuniji in v Jugoslaviji pa jih je dejansko zanimala ekskurzija za primerjavo različnih socialističnih sistemov in potem za neke možnosti implementacije nekih reform, ki so jih že izvajali v Evropi. Poleg obisko teh tujih držav pa so v bistvu kitajski birokrati pa ekonomisti opravljali zelo detaljirane lokalne študije. Recimo Wang Xiaoqiang, ki je bil pomemben v drugi polovici 80-ih, je na primer v zgodnih 80-ih opravljal terenske raziskave v štirih kitajskih provincah in potem izhajajoč iz teh raziskav je v bistvu Kitajska doskrat pač se odločala, ali bodo postopali pred nekih reformah ali ne. Skratka, kot sem že omenil, so bile te zgodnje debate pisane v nekem jeziku marksizma, leninizma in so po mnenju mnogih komentatorjev vključevale v bistvu dva pola reformistov. Na eni strani so stali zagovorniki omejenih reform, ki so jih predstavljali določeni starejši ekonomisti, na drugi pa zagovorniki obsežnejših in bolj dinamičnih tržnih reform, ki so jih predstavljali večinoma ti mlajši ekonomisti. In mogoče, če dam zgolj dva primera teh debat. En primer je recimo iz aprilske konference leta 1979, na kateri se je debatiralo o obsegu avtonomije, ki naj bo podeljena državnim podjetjem. In tukaj smo imeli v bistvu dve stališči. Eno stališče zagovarjal Sun Yefan, v bistvu ključen kitajski ekonomist z največje avtoritete v tistem času, je trdil, da je potrebno povečati avtonomijo podjetij, ampak zgolj znotraj nekih določenih okvirjev in po Sunu ima podjetje pravico, da avtonomno upravlja z investicijami za preprosto reprodukcijo, torej podjetje odloča recimo o popravilu ali pa o menjavi osnovnih produkcijskih sredstev. To pa ne pomeni, da lahko podjetje odloča tudi o širitvi proizvodnje ali pa o naložbah nova osnovna sredstva, o tem pa odločajo centralno planske enote. Temu je nasprotoval Liu Guoguan, sem že omenil ekonomist, ki se šolal v Sovjetski zvezi v 50-ih, ki je trdil, da je v bistvu taka delitev dela med centralnoplanskimi enotami in pa državnimi podjetji preveč toga in da bo upravljanje podjetij v takšnem sistemu ne bo, da se ne bo moglo prilagajati spremembam ponudbe in popraševanja na trgu. Torej, namesto delitve dela je Guoguan že leta 1979
predlagal, da morajo reforme upoštevati tri faktorje. Nek relativno neodvisen status za podjetja, določena mera fleksibilnosti cen in pa tudi že določena mera tekmovalnosti. Ne. Torej, že tukaj zelo zgodaj, no, je šlo za, neka, za neko trenje med dvema razvojnima modeloma. Drug primer, ki je nekako bolj zabaven, pa je povezan z klasičnimi problemi marksistične ekonomije. Predvsem se je debatiralo o enem razlikovanju med blagovno ekonomijo in pa ekonomijo izdelkov, o katerem govori Stalin v svoji knjigi Ekonomski problemi socializma v Sovjetski zvezi. In če nekako urišemo to razliko, gre za to, da je blagovna ekonomija izraz za tiste ekonomije, ki vključujejo tržne sile in konkurenco, medtem ko je ekonomija izdelkov v bistvu neko netržno pa socialistično gospodarstvo. Gre za to, da pri prvi prodaja produkta implicira spremembo lastništva, medtem ko v ekonomiji produktov tudi ob prodaji nekega produkta lastništvo ostaja enako, namreč državno in potem takem produkt obstaja v lasti ljudi ali pa ljudstva. In ta zgodnja debata je v bistvu bila razklana na podpornike reform znotraj nekih okvirjev netržne socialistične ekonomije oziroma, kot bi Stalin rekel, ekonomije izdelkov in pa med zagovorniki v bistvu tržnih reform, torej tistih, ki so zagovarjali neke vrste blagovno ekonomijo. Ampak, v bistvu s smrtjo Čena Juna leta 83 se je nekako ta debata prevesla smer pogovora o tržnih reformah. To je bil en, no, skratka, en faktor, drug faktor pa je bila v bistvu zelo, neka, zelo, nek zelo velik uspeh kmečkih reform oziroma dekolektivizacije, ki je potem tudi nekatere starejše ekonomiste prepričal v nujnost tržnih reform. In to se nekako zgodi leta 84, leta 84, ko centralni komite, v bistvu tukaj prvič, kitajski ekonomski sistem definira kot plansko blagovno gospodarstvo, utemeljeno na javnem lastništvu. Zelo, bi rekel, da protislovna definicija z v bistvu namenom. Namen pa je bil ta, da je pač omogočil več debat za nadaljni potek reform. Kmalo potem pa Kitajska v nekak duhu tega planskega blagovnega gospodarstva uvede tako imenovan dvotirni cenovni sistem. In to je v bistvu ena teh glavnih značilnosti obdobja reform 80-ih. Zakaj je šlo? Na kratko, v bistvu, ali pa recimo, zelo dobro to predstavi kar Zhao Zeyan, premier, na skupščini predstavnikov province, avtonomnih regij in občin leta 84 in pravi takole, kaj bo, pač, kaj bo delali. A ne? Vzeli bojo štiri metode in bojo postopali takole. Prva metoda bo ta, da bojo sprostili cene manj pomembnih blag, novih produktov in novih storitev na trgu. Druga stvar bo reforma sistema upravljanja s cenami. Ta bo podelil večjo moč lokalnim administracijam. To je v bistvu čisto slogo tega Dengovega govora leta 78. Tretja stvar bo prilagoditev cen nekaterih produktov, ki jih določa država. Predvsem je šlo za neke osnovne materiale, ki so bili potrebni pri produkciji industrijskih izdelkov. In pa četrta, v bistvu najbolj zanimiva in najbolj pomembna stvar, je bila ta, da bojo po sprostitvi cen nekih določenih izdelkov, pa naj omenim, šlo je predvsem za neke nebistvene izdelke, recimo za ure, za radije, za v bistvu take stvari, ki niso bistvenega življenjskega pomena, ključni izdelki, ne vem, železo, riš in tako naprej so bili še zmerom pod nadzorom centralno-planskim uradom in tudi ti so jim določali cene. Skratka, kot sem rekel,
država bo sprostila cene določenih izdelkov in država bo hkrati participirala na trgih po sprostitvi cen teh določenih izdelkov. Namreč, Kitajska je po zgledu stabilizacije kitajske ekonomije po hiperinflaciji, po državljanski vojni, zasnovala neke korekoč komercialne urade, ki so bili zadolženi za to, da uravnavajo ponudbo in popraševanje na trgu. In ta isti model so potem prenesli v bistvu drugi polovici 80-ih let na Kitajsko. In v praksi je to pomenilo to, da je država dobavljala dobrine, za kar je rabila tudi neke določene, skratka neka določena skladišča. V primeru, ko je bila ponudba preniska in jih kupovala, če je bilo popraševanje preveliko in s tem je tudi stabilizirala cene in prevrečila preveliko nihanje cen. Tako da šlo je v bistvu za neko, že za neko sprostitev cen, ampak krati je kitajska birokracija skrbela za to, da ne bi prišlo do nekih prehudih nihanj. In to v bistvu je bil nek sistem, ki ga je Kitajska uvedla leta 85 in ki je danes, ali pa ki je poznan kot pod imenom dvotirni cenovni sistem. Zakaj je šlo? Stvar je relativno preprosta. Produkti podjetij so bili od zdaj naprej lahko prodani po dveh različnih cenah. Prva je bila v bistvu ta državna cena, ki je bila v bistvu v praksi tudi pod v času centralnega planiranja. Torej, neko podjetje je še zmerom imelo določen iznos za neke produkte in te produkte je podajalo po državni ceni, ampak hkrati pa je lahko zdaj prodajala proizvode nad kvoto, torej če je naredila presežek produktov, pa je lahko prodala te produkte po tržni ceni oziroma po ceni, ki jo je pač sama izbirala. In kar je posebnost tega sistema je, da je v bistvu peljeval trg na margini. A ne? Torej, ni se odrekel centralnemu planiranju, ampak krati je nekak s pomočjo države vpeljeval tržno logiko v ekonomijo. In če si pogledamo recimo na v bistvu teh primerih, kako je to nekak zgledalo leta 88, a ne? Vidimo primerjavo državne cene in pa države pač te recimo tržne ali pa second value in pa Madžarske opustil to idejo, ampak potem je leta 88 jo spet pač ponovno obudil Deng Xiaoping osebno. In tukaj sem našel en citat iz maja 88, ko v enem pogovoru Deng pravi takole: "Reform ne moremo pospešiti brez racionalizacije cen. Problem cen ostaja nerešen že mnogo let, med časom je država postavljala vse cene. Naprimer, dolgo časa so nabavne cene žit in ne osnovnih živil preniske. Čeprav smo jih v zadnjem par letih večkrat dvignili, so bile še kar preniske. V mestih pa prodajnih cen nismo mogli dvigniti preko določene meje. Temu je sledilo neskladje med nabavnimi in prodajnimi cenami, razliko pa je morala pokriti država." In sklep, to je v nasprotju z zakonom vrednosti. Skratka, Deng je leta 88, tukaj se meri na leto, no, ampak v bistvu inflacija je zrasla na 18% oziroma oktobra je bila celo 28%. Odločitvi so na Kitajskem sledili panični nakupi, ropanje bank, delavski protesti in pa v enem mesecu 11% porast inflacije, torej vse to, kar so nekak kenezijanci in pa pač kitajski ekonomisti je napovedali. In že naslednji mesec je potem vlada ponovno uvedla programe za recentralizacijo, ponovno uvedbo nadzora nad cenami ključnih izdelkov in omejitev porabe. In kar je recimo zanimivo, je to, da je še isti mesec, oktobra, na Kitajsko prišel Milton Friedman, se je sestal z Zhao Ziyangom in trdil, da v bistvu pejte dalje. Ne? Manj obsežno tiskanje denarja in liberalizacija cen bo postopoma umirila inflacijo. Kitajski partijci na srečo niso bili tako nori in so v bistvu se povrnili nazaj. Je pa v bistvu ta dogodek v resnici sprožil ali pa dal zagon nekim mnogim odporniškim gibanjem, ki so potem kulminirala v
dogodkih na trgu nebeškega miru leta 1989, ker je v bistvu partija ponovno dokazala, da bo izvajala tržne reforme za vsako ceno. In pridemo do sklepa, kaj smo se naučili. V bistvu bi za konec nekako podal dva splošna sklepa ali pa dva splošna nauka. Če se vrnem na tisto začetno Žižkovo tezo, da je bila kitajska kulturna revolucija predpogoj tržnih reform, se mi zdi, da je zdaj nekako čas, da jo nekoliko boljše premislimo. Če jo razumemo v smislu, da je neka povečana decentralizacija glede odločanja v času kulturne revolucije omogočila implementacijo eksperimentalnih reform, potem v bistvu ta Žižkova teza po moje drži. Ampak vseeno smo videli, da v začetku ni bilo popolnoma jasno, v katero smer bodo te reforme šle. Recimo vizija Sun Jefanga je bila bolj ali manj nekompatibilna z vizijo mlajših ekonomistov, ki so dominirali kitajsko politiko predvsem po letu 84 oziroma po letu 83. Ampak kljub temu bi sam podaril, da je bilo v obdobju po Mao ves čas obstajala neka napetost med novim vodstvom in dediščino maoizma med novim vodstvom na eni strani in dediščino maoizma, in nekak ta napetost je verjetno svoj vrhunec dosegla leta 1989. Če navedem nekaj primerov, ki jih nismo obravnavali, recimo leta 1979 so bili študentski protesti, ki so zahtevali neko določeno mero pluralizacije, pa tukaj ni šlo nujno za liberalne proteste. Šlo je tudi doskrat za proteste, ki so zagovarjali enopartijski sistem z možnostjo nekih pač svoboščin. Potem je bila leta 1982 kampanja proti duhovnemu osnaževanju, predvsem proti v bistvu nekim zahodnim plivom, in pa leta 1986 kampanja proti buržoazni liberalizaciji. In v bistvu tukaj v tem obdobju sem zbral en citat Denga, ki nekako kaže na to, da trgi in demokracija niso nujno eno in isto. Pravi Deng takole: na Kitajskem je po uničenju bande štirih prišlo do ideološkega trenda, ki ga lahko imenujemo buržoazna liberalizacija, oboroževanje demokracije in svobode zahodnih držav in nasprotovanje socializmu. Tu ne gre za nič drugega kot svobodo govora, izražanja in plakatiranja, za izdajanje nedovoljenih publikacij, za neke vrste prevratništvo, za metode, ki so odstanek kulturne revolucije. Ne smemo dovoliti, da nas veter odpihne v to smer. Na vsedržavnem ljudskem kongresu leta 1980 smo morali sprejeti posebno odločitev, da se iz ustave črta določba, ki zagotavlja pravico do svobode govora, izražanja, razpravljanja in izdelave plakatov, saj je to določilo v ustavo prišlo skozi kulturno revolucijo. To povzemam po knjigi Wang Huija, ker je ta citat preveden. Skratka, kar bi želel s tem citatom dokazati, je, da kljub temu, da je neka recimo čistka kulturne revolucije v nekem smislu omogočila neke tržne reforme, pa se mi zdi, da vseeno neka politična vodila, neka zavezanost, egalitarnosti, enakosti in tako naprej, in pa to, kar se je v bistvu spostavilo z Dengom, nista eno in isto, in da je to v bistvu postalo jasno tudi po letu 1989, ker so pač protestniki zahtevali v bistvu neko mero pluralizacije, neko mero družbene socialne države in tako naprej. In to nas pripelje nekako do zadnje točke. Izkušnja Kitajske, po mojem mnenju, izkušnja Kitajske v 80-ih letih je dokazala predvsem dve stvari. Prva je ta, da trgi in demokracija, kot sem že rekel, nista v nujni povezavi. In pa drugič, da so bile posledice terapija šoke znane že na Kitajskem, ampak v bistvu to ni preprečilo, da se ne bi scenarij in tokrat zares pripetil nekaj let kasneje v postsovjetskih državah. To je to.
nisem v bistvu čist razumela tega pojma, mislim, kaj je to, ta dva karkoli, v bistvu, nekak, kaj to je. Ja, v bistvu, mislim, čist preprosto šlo je za to, da je Hua htel konsolidirati svojo oblast s tem, da se je predstavljal kot edini legitimni dedič Mao Tse-tunga in pač to je v bistvu, zdaj, ni, mislim, ni bil zdaj sem ta dva karkoli, ne, imel si recimo eno specifično interpretacijo Maove dediščine, pač on je urednikoval in potem v bistvu interpretiral en tekst iz 50-ih, mislim, da je naslov o 10-ih temeljnih razmerjih, če se ne motim, s katerim je pač v bistvu htel pač podati pravilno interpretacijo Mao in se predstaviti kot nekdo, ki mu pač pripada partijska oblast. Ni bilo pa pač, mislim, ni bilo pa to nič kaj več kot ni bilo pa to nič kaj več kot ono. Mislim, šlo je zgolj za to, da se pač, šlo je zgolj za neko, recimo, da nek poskus predstavitve njegove oblasti kot kot nadaljevanje dediščine Mao. Jaz bi rekel, da je šlo bolj manj za to, no. Ampak potem, ja, sej, v praksi pač so bile pač bistvene razlike. Ne? Sej, tudi recimo, ne vem, Hua je definiral, pač Hua je bil po mojem prvi, ki je začrtal kitajsko reformno politiko res v zelo strogo stalinističnih terminih. Ne? Pač tam si imel res, v 76 letu si imel res ta povratek nazaj k politiki kot sledenju nekim objektivnim ekonomskim zakonom, ki v bistvu tudi presegajo delitve na socialistične pa kapitalistične države. Ne? Tako da je šlo precej za neko, bi rekel, da je zelo močno ekonomistično politiko. Ampak ideološko pa nekak, ja, je on s temi pač dvema karkoli se htel pač predstaviti kot nekdo, ki sledi Mao. In potem v bistvu kasneje, no, pač neka kasnejša reakcija pač Dengovih podpornikov je to pač htela predstaviti kot kot neko politiko slepega sledenja Maovim načelom kulturne revolucije in pač kot neko politiko, ki pač ni svobodomiselna, ki pač ne upošteva ekonomskega razvoja in tako naprej. No. Ampak v bistvu v tem času, no, je recimo tudi Deng podpiral te ekonomske politike. Ne. Hvala. Ne vem, če je bilo to. Ne, ne, ja, kaj nisem naredila te povezave. To, no, zdaj mi je čist jasno na to slika, tako da hvala. Aha, ja. Jaz sem nekaj vprašanje, kaj zapravo. Najprej, če se prav spomnim, sem rekel, da je Deng prevzel oblast od Huaja, tako da je izkoristil inflacijo, ki je nastala zaradi problemov pri izvozu nafte. Ja. Ja. Lahko mogoče še malo več poveš o tem, kako je se ta prevzem oblasti zgodil, to je bila prva stvar. Ja. Še ena, kdaj in kako je prišlo do tega izrazitega obrata pri odnosu javnem do kulturne revolucije, zato ker opažal, mislim, čist ne vem dosti tem, ampak tukaj je Hua, na začetku se še sklicuje, pač bom zelo zaisto sledil Mao, če tudi je to pač, pač neka njegova nominalna pozicija, ampak potem pa v zadnjem citatu, ki si ga navedel od Benga, če se prav spomnim, ne, je pač je tako, da se meče stvari ven iz ostale, zato ker so kao, bile potaknjene tekom kulturne revolucije, tako da do tega obrata prišlo. To so zelo relevantne vprašanja. Zdaj, ta prevzem oblasti, v bistvu sem dosti raziskoval to, pa moram reči, da tudi sam nekih tak zelo jasnih pojasnil, kako se je to dogajalo, vsaj v teh člankih pa v teh knjigah nisem našel. Ne? Tako da, pač čist konkretno, kaj se je pač tam dogajalo, tega ne bi znal izrisati. Je šlo pa pač po moje za to, da je bil Deng v bistvu nekdo, ki je bil v partiji že praktično od samega začetka, ne? In si je pač tudi po državljanski vojni nabral neko, recimo, neko birokratsko krilo, ki ga je podpiralo. Ne? In tudi ti, recimo, glavni ekonomisti so bili
neke osebe, ki so podpirale Denga, ne. Tako da ne vem, mislim, meni se zdi, no, zdaj to je v bistvu bolj špekulacija kot, kot nekaj, kar pač bi bilo empirično utemeljenega, ampak, ampak meni se zdi, da je, da je v bistvu enostavno imel Deng znotraj, znotraj partije neke ljudi ali pa pač večino ljudi, ki so pač ga podpirali, no, tekom 70-ih. In zato je pač tudi, recimo, mislim, če, če dam en primer, no, kar pač nisem tukaj omenjal, je, je to, da je Deng bil leta 75 v bistvu odstranjen iz partije, ker je prišel nek spor z Maom. Mao ga je oklical, da zasleduje kapitalistično pot, ker se ni strinjal z njegovimi, pač njegovo zasnovo ekonomskih reform leta 75. In potem je v bistvu Mao, mislim, ni bil izključen iz partije, ampak v bistvu je zgubil vse glavne pozicije. Ne? In potem je v bistvu šele po Huaju, ne, leta 77 so potem neki določeni partici lobirali za to, da se Deng vrne. Ne? Tako da meni se zdi, da je enostavno pač obstajalo znotraj pač samega vodstva partije neko, neko, mislim, obstaja nek zelo močen interes za to, da pač on prevzame vodstvo. No? Ampak kako so pa se ti pač, mislim, ta oblastna razmerja spreminjala, pa kako so ti pač neki interni boji potekali, frakcijski, pa v bistvu tega pa nisem uspel zvedeti, no, ker to je tudi neko vprašanje, ki je mene dost, dost zanimalo, no, ko sem bral to literaturo. Tako da bi rekel, ne vem, mislim, moja špekulacija bi bila ta, da je pač bilo samo vodstvo v tistem času večinsko naklonjeno Dengu, ampak ne bi dal roke v ogen. Zdaj, druga sprememba odnosa do kulturne revolucije. Ja, mislim, ta sprememba se je začela že praktično takoj po Maovi smrti. Ne? V bistvu to konzervativno krilo partije je že pod Huajem, v bistvu praktično prva stvar, ne, ki se je zgodila, je bila, je bil nek obračun z pač podporniki kulturne revolucije. Ne? Aretirali so prvo to tolpo štirih, pa potem še enih 30 predstavnikov v Šanghaju, če se ne motim. Konc 70-ih je bil tudi, so bili potem tudi neki študentski protesti, ki so jih pač zatrli. Tako da, ne vem, jaz bi rekel, da enostavno, mislim, pač partijsko vodstvo ni bilo nekak po Maovi smrti zares naklonjeno nekemu levemu krilu. Ne? In to levo krilo je bilo bolj manj tudi zelo hitro pač očiščeno z glavnih položajev, je bilo nekako odstranjeno z glavnih položajev. Tako da ja, ne vem, jaz bi rekel, da gre za spremembe znotraj partije. Ne? Zdaj na samem Kitajskem verjetno, mislim, verjetno te spremembe niso tako hitro potekale. Ne? Mislim, zasledil sem nek podatek, a ne? Pa tu se mi zdi, da je pač da je pač fino študirati te lokalne zgodovine, ampak probleme, ko jih ni toliko veliko. Ampak doskrat se recimo navaja to, da, so, da se je dekolektivizacija začela v, recimo v provinciji Anhui, s tem, da so v bistvu kmetje sami hoteli razdeliti svojo zemljo. In to je res, ampak potem so pa obstajale neke provincije, ker se dejansko nasprotovalo komunam. No. Tako da jaz bi rekel, da je verjetno nek mešan odziv, ampak odvisno spet Kitajska je pač zelo velika, ne? Odvisno od mesta, odvisno od tega, kako je, kje kulturna revolucija potekala, odvisno od dost stvari. Je pa recimo pomenljivo to, da so začeli glavne eksperimente v, v, v Sichuanu, ne? Ker je Kitajska revolucija bila veliko manj močna kot v kakih drugih provincah. Tako da verjetno, mislim, sam bi rekel, da